Verniki protestantske verske skupnosti so bili na tem ozemlju prisotni tudi že prej, a začetek evangelijske cerkve datira v leto 1948. Ob tej priložnosti so ob Bok akademiji zunaj postavili spominski kamen, ki smo ga postavili pred cerkvijo in na njem napisali: Bogu namreč ni nič nemogoče. Odlomek iz Lukovega evangelija, prvo poglavje, 37. vrstica. Namreč celotna akademija je imela za moto: Bogu ni nič nemogoče. Kamen simbolizira rastočo cerkev, želijo ga nadgrajevati iz roda v rod, da bo opomnik vsem, da je vera v krščanskega Boga tudi danes zelo pomembna.